Kaj si me skipala? Halo, kje ste, momci? Evo nas, ajde mi rejt, ajde mi nože neki rejda. Upam, da se vidimo, da se slišimo. Preverjamo zvok. Test, test, se slišimo? Kosmač, hvala za subscribe, drugače. A se slišimo? Kje ste, momci? Ne vem, meni mislim, da sem da vidim, če to meni se zvok dela, ker sem pri nekaj sklapljal. Malo pozno sem začel, res je, res je, res je. Vsi vete, da je bila serija pred tem. Nisem mogel prej začeti. Neč, hočem vam samo pokazati, kako zgleda. Kako zgleda pri IDEMIju. Jaz upam, da bo to normalno priklopil. Opa. Pozdravljeni vsi. Leko vas je, neki pa vas je, ne. Dobro, ni normalno priklopil, sem sekunda to zrihtam. OBS pač. Streamlab spet zajebava. To je še verjetno od zadnjih Simsov narejeno tako. Ko je Tina streamala. Zdaj dolgo cajta nismo streamali, tako da. Okej. Zdaj pa molimo Boga, da bo to. Ja, evo, jaz sem Bačić, za vse tiste, ki me ne poznate še. Ne. Ne dela spet. Spet se zafrkavamo s tem. Fantje bomo tako rešili. Source. Da vam še malo pokažem za kulisje, kaj se dogaja, ko, kje je Bačić pristal. Vsi, ki spremljate serijo, verjetno vete, kdo je Bačić. Žan, kje si, legendica moja? Ja, da vidimo zdaj, če bo lepo normalno preklopil, če ne bom mogel s resolucijo spet prilagajati. Ne, dela, v redu. Evo ga, evo nas. Tako da. Ademi raid, hvala, drugače, če si še tle. Black Snake, živjo, živjo. Zakaj nijem display capture? Ne zajame mi v redu, no. Sem že probal. Drugač pa evo, to je ta makina, ki, s katero smo se v zadnjem prizoru skoraj da že poslovilo, da je Demija. Ne vemo še, kaj se bo zgodilo. No, zanima. Koliko vas je, daj najprej povejte, koliko vas je gledalo serijo. Drugače pa ja, Žan, Grčija, super je bilo. Hitro je minilo, ampak sem zdaj cel teden doma ležal zaradi te naše Grčije. Gapo King, pozdravljen, pozdravljen. Kdo je vse gledal serijo? Ajde, hitro napište. Kdo je gledal Boruta Pahorja oziroma ponovno zdaj Pero Martića. Pa ostale vse, ajde, Mija, Pačića, seveda ne. Vsi ste gledali, ne? Malno. Hvala za subscribe, drugače vsi ljudje. O. Ramo. Hiter rastemo, no, tako bom rekel, to mi je všeč. Malo manjka do 500 sicer. Aja, Pero Martić. Imaš prav, Jakob, ja, hvala še enkrat, Jakob Play za subscribe. Tako da ja, evo, življenje Bačića. A vas zanima, kaj se je dogajalo drugače z Bačićem, medtem ko je bilo, ko je bil Pero pa Ademi, ko sta bila v zaporu. Tako, če vas zanima, daj napište. Povem malo več. Drugače. Kot ste, vsi, ki ste gledali zadnjo sezono, vete, da se je zgodil velik rop. Kjer je Bačić, sem kot Bačića uspešno zbežal. Sem mogel za par trenutkov potihniti.
In seveda pač mogel se skriti malo v mesto, ker je bilo preveč napeto. Moj ata Jernej je mogel zaradi prevelikih pritiskov pobegniti celo na Kubo. No, in pač par let smo se skrivali. Pol pa sem pač nekako mogel se infiltrirati, opa, Miško, infiltrirati v policijo. Zato tudi, če pogledate tam desno zgoraj, boste vsi lepo videli, boste videli, da sem prispel priti do pomočnika direktora, ampak nič je povedati, to je zaenkrat naj ostane še malo skrivnost med nami. Blažek, pozdravljam. Smrkec mesto, ja, misliš tale, moder. Ja, jaz sem tudi tata moder. Pač, tako kot sem omenil, mogli smo se infiltrirati v policijo. Se vete, nevarno je v mestu in ostale posle smo zgubili. Kot Bačič pač moraš iti nekam, ne, se veš, letelišče so nam zaprli, letelišče več ne obstaja in smo pač mogli iti v policijo. Tako da evo, šmek kot vedno. Pa gremo se preobleči, ne. Stopi. Ej, Blažek, ne bom imel letelišče zaenkrat, ker... Zaenkrat bom kar ostal na policiji, no. A, nijem tlele. Evo. Policijsko uniformo, rejo malo delati. Zaenkrat bom ostal v policiji. Pomočnik direktora našega Apple-a. Bomo povedli, kako pa kaj naprej, drugač pa. Kaj vam je všeč? Dej, pogledajte tole škodico novo. Lučke delajo. Jaz mislim, da je cool, a? Kaj pravite? Aha, Blažek, jaz, najemnina stanovanja, se strinjam, bomo mogli spremeniti. Je malo prevelika, ja. Tako da bomo spremenili. Plača policaja, ne, Blažek, jaz kot pomočnik direktora sicer dobim malo več, ne, dobim, mislim, na $150, ampak ostalo je tudi tako bolj revščina. Glede na to, kakšno odgovornost imaš, plača policajev ni neki, baš. Tako da pogledam, koliko je sploh še ljudi, ki je v mesecu, 16 nas je, nekaj nas je še. Pozna ura je, ja, pozno sem prišel stream zaradi tega, ker se je prej dogajala serija GTA, kateri je pač Bačič mogel odigrati svojo vlogo. Zdaj pa kaj mislite, kaj se bo zgodilo z Edemijo? Rasti Cloud, hvala. Ja, dej, če še niste, dejte klikati kakšen like, no. Kakšen like več ne škodi. Tako da kaj mislite, kaj bo z Edemijom? Da bo preživo ali ne bo preživo? Sergej piše, da bomo ubilo. Ja, ne vem, bomo videli, ne. Bomo videli. Prvo ali bomo zdaj še izkoristiti kakšne pol urce, da ga ujamemo kakega v mestu, ki kje krši. Bomo šli občas spat. Danes sem sem toliko, da sem se vam malo javil. Da vidite, da sem še živ. Si ste slišali v seriji. Ej, o, pohane gume. Živo. Žanči, vreme je bilo super. V Grčiji.
dve fotki sem objavil v storju, sem dal tudi malo spodaj. Na Instagram lahko gledate moj, no, klem.ruter. Fajn je bilo, no. A kjer delo sem bil? V Atenah sem bil, veš. Sergej. Blažek, ja, na tlik predsedežno sem, ja. Paše mi tako, zaradi hrbta. Se pripravim, mi to še sem malo plan. Res sem je to teden sem, ležal ko z vročino, pljučnica. Pizdarja, gledam. Drugač pa, ej, ne, bil sem drugač samo v Atenah, no, Žan. Samo v Atenah sem bil. Glih tok vikend varianta do torka, no. Malo podaljšen vikend. Dovolj vidiš, sam Atene je čist dovolj za par dni, veš, in si moraš vzeti čas tam. Bil sem tudi na tekmi, bolanija drugače, na tekmi. AEK, Olimpijakos, to je pač grški derbi, to navijači, grški, fuzbal, prizadeto. Poglejte si story, pač ta zadnji story od Grčije. Tako pač, bil sem glih med ultrasi in same bakle okoli nas, pač bolano, res bolano zdaj. Drugače pa, kaj vidim, da... Rusty Cloud. Se strinjam s tavo, malo je težje. Brez denarja je malo težje. Sploh pač, tle moraš v mestu biti res zelo, zelo, zelo priden. Ful delat, da kakorkoli probaš, karkoli malo več zaslužiti. In je težko, in je težko. Ok, ta je tudi nek čuden tipček. Dalje pogledaj. Kaj se kaj dogaja? Mesto je zdaj trenutno ful mirno. Nisem još žal na ladi. Letalo samo Atene pa nazaj. Nini, mesto je prazno, fantje, mesto je prazno. Kupno še jaz pa v gor. 18 komadov. Prosim, stavite vozila. Evo, seveda. Gospod, preberite tabelco. Peter, zdaj, vozilo, prosim. Kaj, gospod? Osebno pa prometno, prosim. Aha, evo, seveda. Ja, dokler ne bo pištol, bo mirno. Evo, gospod? Vozilo je vaše? Od prijatelja. Gospod Miško, okej. Da, seveda. Tudi imam izpit, je tako, vse sem ga danes delal. Imate izpit? Imam. Bom sam preveril še samo vozilo, sekunda, počakajte. Ne se zdi, da nim na mene pisano, kakor jaz vem. Ta je ta avto ukradene, mislim, joj. Ok, centrala, prosim preverite tablice JUDED. Ok, ukradeno vozilo. Vredno, ukradeno vozilo. Vozilo je ukradeno, prijavljeno je bilo za ukradeno. A res? Ja. To mi je prijatelj potaknil, ej ti jo... Sergej, ubitnica. Se pravi, ga je on ukradil, zdaj pa je izpadlo, kot da ga jaz sem ukradil, je tako? Lej, jaz ti pa žal moram dati kazen, tako ali tako zaradi neprimerne vožnje, no. Joj, imal sem ga sprobavil. A lahko sam to, da je dober dan. Da dobim sam zaradi neprimerne vožnje, ne zaradi... ukradenega. Lahko, ampak avto bomo mi odpeljali. Dobro, to pa seveda, če je ukradeno, odločim se s takimi posli. Stopi kar do mene. Dobro, kako pa je ta kazen za neprimerno? Veš kaj ti mu dalj? Nepravilno obračanje vozila 30 evrov. Dobro, ok, to se pa strinjam.
to je še verjetno najcenej, kar mi lahko dobiti. Točno tako. Tako da zdaj poklič taksi oziroma pet po svoj avto, vozilo bom pa odpeljali. Dobar, bom kolega zapeljal, ker tam no, čisto. No, v redu. No, hvala ti. Nikaj. Poboljšo s tebi dan. Sem že mislil, da bom tu pokazan 200 aha, evrov. Aha, sam dokumente vrnem. Aha, dobro, ja, sem skoraj pozabil. Evo, izvoli. Evo, hvala. Nasvidenje. Jakob Plec, kdaj si izpolnil whitelist, mi povej? Da, to pa kar dejte na odpad. Bom odpelil. Evo ga. Stranil, da ne bo še kdo. Dobro, ne gre, ga moramo takole. Evo, da ga ne bo še kdo uporabljal. Da danes popovdne si Jakob, ej Jakob, moram ti povedati, da pač whitelist prijavnic pride dnevno full. In dejansko ne zmoremo pač pregledati vsega. Res je pač zelo težko, ne, tako da, Futuro Noob, hvala za subscribe, drugače. Težko pregledamo vse, no. In bo, vlej, smo napisali roko 24 ur. Jagar legenda, mislim, da pa te smo še potrdili, ali nismo? Se pravim, pač, jaz zdaj malo bom zaključil in bom tudi se spravil pregledovati malo whitelist. Preglednice, pač prijavnice vse in ful jih prihaja. Popovdom pa tako morate vedeti, pripravili smo imeli v streamu, za serijo smo se pripravljali, potem pa seveda pač biti cel čas zraven v sami seriji in enostavno nismo mogli še sproti pregledovati prijavnice, da moraš vsako posebej odpreti in gledati. Aha, Jagar, ti misliš verjetno, aha, Jaša so, pol pa verjetno so že naši ostali admini pogledali, ja. Vidite, kako so pridni naši stafici. Aha, samo res, Mr. Toxic, ti si verjetno mislil prijavnice za policaja ali server, se li serveru se že, ne? Če ne bomo pol pogledali, no. Custom auti, haha, tem je še dilema. Tem je še dilema, ali imeti custom auti ali ne. To bo te vi odločili, da je pač dejansko, kako bo server rekel, no. Ok, ko ta nek čudni tip, ki tako čudno laufa, mora da je. Vi bo te odločili. Aha, Batman, okej. Dej bomo mogoče dali nek vote na Discord naš, no. Da bomo videli, kaj bi pač radi imeli, no. Jebe ti vrat. To... Grdo. Tega moramo iti popraviti. Bomo mogoče dali res kako vod, no, da bomo da te povedali, kaj bi imeli radi, no. Ja. Bra, še luč sem zbil. Znači, gremo mi na policijsko to od tega popraviti čim prej. Se vidi, da je že pozna, no, pozna ura in da težko vozimo. To je to naša garaža, kjer lahko popraviš vozilo. Opa.
malo mi pogledamo, kaj se kaj dogaja. Vse je zaenkrat mirno. Ok, toliko si vmes pogledal, veš, pol. Zakaj? Drugače pa Face Master, zakaj bojo serije samo ob nedeljah? Tako bom rekel, vsi, ki gledate serije, pač vete, da je to veliko, veliko, veliko priprave na serijo, da je pač, pač, da vse tako gladko poteka, kako se ti je to bilo danes, ne. Je ogromno truda tukaj odzadi, ne, in, treba je napisati scenarij. Treba je pripraviti, pač ljudi zbrati na kup, organizirati vse vmes, vse v redu poteka in enostavno je pač ful zahtevno, da bi to recimo delali vsak dan ali pa kakorkoli. Zato je pač zaenkrat bo ostala samo nedelja. Bo pa tudi potem Pero rekel, bo videl, če se bo Pero odločil, da bi mogoče povečali, še kak, da bi dvakrat na teden recimo probali ali pa več kot dvakrat verjetno sigurno ne bo, no. Ravno zaradi tega, ker pač ful, ful, ful časa vzame, no, ful časa vzame. Morate vedeti, mi smo bili cel čas v okolju skupaj, naš zmotan koordiniral vse, ono drugo, tretjo, gor, dol, v glavnem, res, res veliko časa vzame za te zadeve. In enostavno, da bi to delali večkrat na teden, ne gre, ne gre. Poleg tega, če bi to večkrat na teden bilo, bi moja Tina mene, verjetno Bačiča več tepla noter. O, Niko, Niko, kje si, kje si? Evo, Niko, malo smo vklopili stream. Gledamo, če se v mestu kaj dogaja, v mestu vse tiho, zatiše, seveda vsi so šli spat. Serija jih je vse izmučila. Drugač pa ja. Isto brado, man. Moram se popriti, da sem bil polan, da nisem načel. Tvane, sem se zrihtati, jutri grem v službo, verjetno. Sicer bi mogel še malo ležati, ampak delati treba. Drugač pa ja, Niko, Niko tako zdaj piše spodje. Niko je pa skoraj, da imamo to klipe avtike. Leto. Sicer ta je... Pizda, daj gremo pokazati policijske avtomobile sploh, no? A ste za? Ne gremo pokazati avto sploh. Zdaj imam jaz sicer to Škodo, ki je zapletirana. To Škodo, kao, boljša mi je, no pač tako, da se lepo skriješ, da te folk takoj ne opazi, ne. Drugač pa, gledajte, policijska postaja, slovenska zastavca skoraj, po vratca se lepo odpirajo. Nulo. Ja, to je ta. Korica. Ok. Zdaj pa. Že to, gledajte, kako lepo to se zasveti. Kva to tok je? Kje si Zane, moj? Kje si kralj? Evo, Škoda Octavia RS karavan. To, evo. Detajli v nulo. Malo sicer osrana, pa je to. To bi zdaj hiter, hiter, hiter. Cpa, o, spucamo leto. Zdaj reči se, če ni lepa. Čutovita je. Who the fuck is Blačiče, tele, tele. Motherfucker, če, kje si tele? Pozdravljeni si, pozdravljeni. Evo, pa imamo še RS limuzinco. To je iste kot tale karavanček, ampak to je limuzinca, ne? Škoda, škoda. Vse to, take maja slovenska policija, maja take, ne? Vite, zelo lepo. Evo, gremo dalje. Ok. Super. Krešem.
Ne bi crashao, ali gre server na spavat. On se pogleda. Ni, ni, tole ni bil banan, kdo bi to pravda, tole bil banan. Ni bil tole banan. Rojka je bil točno tako. Kaj ti je naredil? Ja, malo mi je crashnilo očitno, ja, se vidite, predolg časa sem bil gor. Pa se pa to zgodi, ko si predolg cajta gor, ne? Tile, tile, tile. Kje ste legende? Drugač pa dejte, če še niste, dejte klikajte na like od spodi, no? No, ne bom jezen. Kot je loj. Moja veličasna soba. Cele rdeče oči, to on se tukaj sem bolan. Ej, šef mehanika, to je, on ima tako tako najjače, to vemo. Konektamo se gor. Sam res, tole bi lahko šel za mehanika. Da, gremo spet nazaj. Ej, Dare. Sam TL je najboljši mehanik zraven tebe, tako da pač jaz mislim, da to... Njega bi skoraj mogel sprejeti, no. Imaš ene par mehanikov, ki jih treba malo v roke vzeti. Ajde, gdje gremo naprej nadaljevati. Offroad, na hitrico še to, pokažemo. Offroad, škodica. Vse so tlele. TV. To pospravimo, da ne bomo tle nasmetili. Pa če res vsaka čast niko to pohvale za to klepe avtomobilčke. Super so. Točno to, da reparih naj dobijo odpoved, ker pač ne delajo resno. Poletale, svat pizdarja. Ta se še ni uporabil sicer, ker ni bilo še nekih velikih pizdarjev v mestu. In pa seveda škodica. To je ta, ki sem imel prej, ampak jaz sem imel bela. Tako bo še tlele noter. Lega, kako smo šli. Dobar. Tele bi mogel biti serije. Ej, tele. Dej, se bomo mija nekaj zmenila. Mislim, da bi rabil enega mehanika, tako da bi lahko videla starja tam bila mehanika. A je drugače, kjer je dva, dve gor na... Ni. Njet. Ok, to je nek instrumentar. Neko ne upo spelat. Neko ne upo spelat. Pet, da ne ustava. O, drugače pa ja. Jaz si tjale sem še to naredim. Options. Ne gledat. Pa ne si šipce za te minuto.
Idemo dalje. Da vidim što je lapitarija, aha. Evo ga, tle imamo enga mehanika. Opa. Prosim, postavite vozilo na rob. Kontrolo prometa vozilo na tijelo. Ej, zem, imam še letališča. Imamo še letališča, pa ne bomo ga imeli, verjetno še več. Ne bomo imeli letališča, zdaj sem zaenkrat. Je Bačić, pomočnik direktorja na policijski postaji. Zdaj pa gremo od tega. Vozniško pa prometno, prosim. Hvala. Izvolite. Kontrolo prometa delamo sve. Redu. Ker dajte mi vozniško. Hvala. Izvolite. Ok, očitno ne zna napisati. Zame vozniško dovolj. Ok, interakcija sebe, preveri osebni dokument. Torej, gospod, celko, ne? Da. Vidim, da ste študent pri AMZS-ju. Ja. Nekaj me muči. Izpita nimate? Evo. Ej, Dare. Samo sedih, kontrola. Moram slišnji del, mislim, da furam. Aha, okej. Okay. Ne, se več... Povej mi sam eno stvar, kakšen odnos s tvojim šefom? Šlaka enkrat pleta, prosim. V kakšnem odnosu si s tvojim šefom, Daretom? Odlično. Vredi, šef. Je vredo, šef? Da. Okej, okay, pač... Ja, poznam ga, prijatelja, s mano, tako da... Ova mi da si to malo spregledala skozi prste. Vračam ti dokument. Evo, hvala. Tako da ne, sam delamo kontrole prometa, preverjamo. Ja, ja, se vredi. Tako da varno vožno naprej, no. Pa dej, probi čim prej spit narediti. Ja, ja. Okay. Ja, što ti inštruktor malo zavuje. Se vem, se vidim da dobro voziš sam. Dej, probi. Ja. Drž se. Ja, ajde, hvala. Stari, Dare. Ne moram vrjeti da imaš ljudi, ki nima ispita. Kral. Kral. Zakaj? Ti zih ne bi ostavil, ja, in zen. Mislim, Dare, ej, drak izpit, ja. Dej malo plače dvignem mehanikom, no. Da nove mehaniki začeli protestirati. Jo. Gremo malo pogledati še, če se še kje mehanik umestajo. Super mehanike. Ko se nam avto pokvar, potičemo na tega Dareta. Ok, to je ta smetar. Še smetar ostamo, kontrola prometa. Ne, smetar, on najprej podela naprej. Še en smetar, lej, že je to. Ta pa je mislim, da malo prehitro vozom. Prosim, zapeljite na rob cestišča. Smetar, prosim, daj zapeljte kamion na rob cestišča, prosim. Lahko zapeljete na rob cestišča, prosim. Se slišamo mi dva. Dobro.
Ok. Ne vem, če ste videli to, to je bilo nekaj čudnega, ne, ampak ok. Ja, server rabi restartite. Toliko ljudi je bilo zdaj gor, da treba na restartar, ni tam tako, to bo zjutraj. Zdaj več ni toliko ljudi, spok na server. So še 21. Je kar ljudi za tako uro. Ja. Zdaj je huda ta škoda, sam ceste se najbolj ne drži. Aha, evo, evo. Ej, aj to naš. Seveda je, gledajte ga. Naš mehanik je šel delati spit. Vidite, to je Dare, očitno že ukrepil. DJ Dare in the house. Stvarom bro, naredite, da vidim, kako bo zdaj priklopil. Mesto je prazno, mesto je prazno, zdaj taka ura je. Aha, zakaj je tako narejen? Ej, in zen. Lahko noč, zuka, zuka, kje si legendica moja? Evo, malo smo se javili po koncu streama s Peretom. Zakaj imamo tako narejen, da ne vidiš mape? Ja, pač tako smo se odločili, ja, gledaj, ko stopiš ven, mapce ne vidiš, ne. Pač, da je vidiš kao kot GPS v avto, ne. Tle mapce ne vidiš, tako je pač malo bolj realistično, no. Kdo te je bil mehanični, jaz v redu dare. Točno tole je Blažek, tudi tu resnično življenje, nimaš skozi mape v roke, ne. Pa smo rekli, lejte, provajmo tako narediti. Ej, Zuka, de, a si spolnil drugače whitelist, de, provaj čim prej spolniti whitelist, da pregledamo, da te poknemo gor, da priješ pilat z nami, res. Pač server, če vidite, server je bolan, ne. Čakaj, A si že spred Zuka v Zaka? Torej, ko me čakam, da priješ igrat kaj gor. Dare, ti pa povej, če si živ ali če rabiš pomoč, klikam gor v report, nekaj napiš. Če te slučajno morate vedeti, če vedno je par stvari, ki jih moramo poriktati na serverju. Vseeno, server se je čisto iz nule naredil. In par stvari še ne dela najboljše. Ne. Prosim, postavite na parkirišče kar vozilo. Lepo pozdravljeni. Lahko odprete okno, ko vas malo ful slabo slišim. Dobar večer, dobar večer. Dajte mi prosim vozniškem prometno. Kako se napiše to komando? Slash osebna pa... Slash mi. Presledek napišeš vozniškem prometno. Aha, ok. Vidim, da je ta nek čuden nov. A je? Je. Evo, super. Super, vzamem. Torej, gospod Mafija Roxon, drži? Ja. Vidim, da ste zaposlen na snagi. Ja, glej, kar sem šel, ja. Vozniško in prometno nijete, ne? Nijete izpita. Ne še, bom moram iti pa narediti. Nisem se odpravljal narediti.
A to drugič, dam te taks? Ja sem klical, pa se ni noben javo. Joj, dobro. Dejte prosim, mislim... Verjetno ste ravno kar prišli v mesto, ne? Tako, ja, ravno kar nekaj. Dobro, ker ste ravno kar prišli v mesto, vam bom spregledal skozi prste. Ampak pejte direktno na izpitni center in delati izpit, prosim. Bi me lahko vi zapeljali, prosim, ker tak si kličem, pa se noben ne javi. V redu je, gledajte, bom spregledal skozi prste, ne vidim vas. Bom zamežal 10 sekund, ampak da vas ne dobim spet v mesto. Zmenjeno? Okej. Ja, super. Srečno. Aha, čakaj, da vrnem v vozniško. Aha. Oziroma osebno, no, vrnem dokumente. Lepo bote. Okej, lepo ima, nako čepel. Malo čudno tipe. Čudno tip, da vidim. A, si klical reševalce? Ej, Darja, pridejo reševalci, upam, da pridejo, no? Drugač pa je legenda, moraš toksika, moram. Toksik, ti moraš prijeti noter, ja. Zuka, to ni slab server, to je najjači server s razlogom. Pač, lej, ura je polnoč, pa nas je 22 še komado gor. Server je bil cel dan nabito, pa on pač... Kaj češ lepšega? Res. In zdaj, da bi mi da naredila kaj firmo, prodala elektroniko za mučkat, stari za hackat, banke pa to. Ej, dej, bomo, dejmo razmišljati o nekaj. Kaj narediti, ker mogoče se bo čez čas kaka organizacija odprla, kaj na novo, tako da. Ampak mora biti pač res super ideja. Dobar dan, gospod mehanik. Dobar dan. A je možno mojega konička malo predelat pa ga... Ja, možno. Dejte ga naložiti kar na tovornjak, no. Pa gremo v vašo delavnico, da vidim kako imate delavnico. Sveda. Šef, trgač mehanika. Zdaj imam cesto postavljeno. Dobro. Zdaj te kako to zgleda. Ej, legenda, lepo vodi. Blažek, bomo videli, no, zgradi pravih avtomobilov, verjetno bomo je nekaj dal, no. Tudi you dump. Ej, drugač pa, a ste kliknili kaj like? Dej, če niste, da ti kliknete like, no. Mislim, da bomo danes kratki, ampak da vsaj nekaj like naberemo, ne, 15 minut bomo še gor. Da vidim zdaj, kako bo to naložil. Upam, da ga ni zjebo. A, lega. Ej, in zdaj moramo nekaj razmisliti, no. Če bo res dobra ideja, psa kva ne. Samo da se čim bolj roleplaja. O, finta, to kar tako skoč gor. Ne pite, rekel, da smo pozitiskali. Okej, pridem. Bo avto ostal gor, ali bo? Avto, bo, ja. Super. Ho, lega, pelje avto, čekaj. Nizam, nizam, kamar. Evo, lahko gremo do delavnice kar. Reče, in game jaz ful slabo slišim. Ne, če lahko to skaj zvišem. Kako se slište vi drugače ful motor? O, slabše. Večo. Upam, da bo zdaj kaj boljš. Pa drgač, je velik tela v tem mestu. Pa tako, zdaj je kar mirno. Zdaj je mirno, zdaj je mirno. Pa sem še mogo tudi, da se tako bo popraviti v navici pač. Ja, vej, pač. Zaenkrat, če ni noben kriminalce, veliki pršo mesto, to je vredo. Tako ti pa. Kva za diamant, 80 euro. Sebi, to je čuni. Če kriš, če je diamante, kako manjši, kot
da ovo su storiži dubiške, svarovski, takve storiži. Hello, TK. Ko? TK nam je rekao hello, vedi sam će na kao kada. Ej, malo te slaš, slavo slišam, ako čekaj naš radio na glasu, TK. Aha, ha, možem. Ej, drugače, će mi slušati šta je, gdje se to twistaš, ne? Ta vlika, vidite, ta vlika je stara, prosta. Jako pjaja miner i mineri su trenutno najbolje dobičko nosti, no? Le, probite u sve, kaj kurcu. Probite u sve, prijatelj, kaj se da. Pač mi smo ovo, kaj naredili gdje gumija, no? Imamo pač bolje realne plaće, no? Teži prijaš u nekih velikih zduškova, no? Imamo veće plaće. Znači, sve to tijelo sva čle, imam še neki ful, tako neko bo, se plaće či. Teško je, tako pač, počasim, kažem. Nojega majstra, kako piču. Sti vidio tega, kako piču. Ti ga potrebaš traka? Ma, kolej. Pusti ga, pusti. Ma se reče. Dobro, bilo malo to pilam. Te sam da radio bolj potih. Kako nas dihali. Ja veš kaj spremenila se te cene, so se spremenila pa tisto, ker prej smo imeli ful delke. Prej bo pač res ono ful. Pa dono ta zelena, to treba 3 dni čakati. Ma ja, se veš kaj. Se lahko peljaš se. Aj, jela. Ne lepo pravili se, da policijsko ne štrafa. Cene so dal bolj pač realne. Točno to, tako kaj je bil kruh 30, kako sta govorili, 5 dolara, kako 40 je bil točno, 40 je bil, zdaj kruh par evrečka, kako ti je realno. Tako da, evo, gremo bi zdaj pogledat, če Amazon se je. Gledat, če valete, kamionček maja. Mi se malo tako pari, kako pili. Semafor, da semafor. Vse tega lahko kupeliš, tako zavijaš noter, ne? Če pa je policaj tako rekel, pa bom pa palaj. Zdaj imaš, glej, pomočnika direktora te. Da te, čigo, te krepje. O, to je še ena makina, koliko ima tega avto vi? O, to je trenutno, imamo dva avta pa nam lepo. Gole. Ej, upgrade smo pihle. Žan, če on na svitko nahaj, ne vem, da, zakaj, a ni v redu. Vej, kaj te muče, a ni v redu s njim? A te prišli ven zlike. Ja, sekunda, skoda. Grafično, ovdje. Ono ga da gače postaviti. Neki spet zajebava. Grafično, grafično, ovdje. O, hvala, hvala. Ne, veš kaj pa če ide mi še po sebi, ko bo on zdaj kom stavo, tudi njemo uredo delali. Jaz moram sam še kak ram kupit. Malo več rama in bo perfektno delalo. Povedz do... Ja, ej, to sem nekaj reči, pač da je upgrade in pa to si boš vredno vse neke stvari spremenile, no. Sem videl drugače, to smo videli, moramo. Spravim, ekonomija je ful, težko je bilo vse cene. Štok, počno sem avto gor privezal, da ga zdaj ne bom dol gledati. Te gutne, ne moramo čponati. Joj, zdaj pa avto brzo. Tako da ja, ekonomijo še bomo na server razrihtali v nulo, da bo pač res uglihan. Kako jaz pomagam? Mam še nekaj probali. Jo, kako se za avto naredo? Alči pa, nalči, pozdravljam. Ej, sekunda pa stane.
Da, vidimo gdje. Ne, ne, ta vutna se ne da oči ponati. Jete provat će vi, tam je ti slo vutna. Evo nas. A ne gre dol? Ne, ne, ti slo vutna, tam ne drži. Za to gurtno, ne vem, ko bi jesna naredio. Tudi jaz, znači mogo ga da je zliko not. Ej, Edemija, ovo je to, ali ne? Možete vidjeti, naslednjo nedeljo, kaj se je zgodilo. Reč pa eno kinder, milikšnite za lahko noči. Glej, kako drago z mojim avtom. Ena ću ispod auto te mogli izgledati pa ne mstit. Zbog mi je spravljen zaj. Dobro, dobro. Hvala lijepa. Nič, auto je što na servisi. Ajmo za sve poritao, šta? Ajmo za sve. Dobar tijek, hvala, hvala. Hvala si. Evo krpite. Hvala za prosim, res ste odlični lete pokud. Ni problema. Ni Mercedes moja leta. A, MZS. Z Grčkega, MZS. KK. Te točke, KK, ne? Da se še enkrat z Mercedesom pirete, ne sam svod, ne škodam. Ne, vi imate več znara, privat firma MZS, sve. Mi, policija, to je, kopa, šta mi smo. Ta spet, par leto mi imamo. Kar zapel, hitro, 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 vse še rumena. Ta auto te novira, vidite. Dobro, dobro, hit ga. Stream sniper, jo. Dej, sej, zaključili bomo počasno, sam tuk sem se vam malo javil. Da vidite, da je Bakić preživel Grčijo, da je še živ. Tako da, ta teden, ko pride, bo mogoče še kjer dan oklopil stream. Ne, to ne še. Da še malo timcu tudi pokažemo, evo ga. Tek to zeleno strilo, to treba ostaviti. Kjero zeleno vozilo? Taki se mim prepelo. Daj ga onaj pomjestučka. Ne, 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 sve je uredo, pet kar na policijsku, moramo jes met policijske auto možemo. Aha, dobro. Da si bil spredu Ožek Luki, a Ožek Luki ne? Blažek, se strinjem. Da pa Aosija bena, da? Ne, ne moram. Aosija ne moraš benat, stari moj. Aosija lahko sam tebe bena. Aosija je pač tak, veš. Točno to vidiš. Ne se špilat z Aosijom. Aosija te hiter lahko pospravo. Ma, to ne. Kar lučke v klub pa hiter na policijsko zapel, veš. Nujno, nujno. Dobro. To je to. Evo ga, sada je na auto. Krpeli, peli. Evo, super, super bo, super bo. Hvala lijepa ti za provoz. Ej, se slišimo potem za moj auto. Tako, čez 3 dni, čez 3 dni. Točno tako. Drž se. Super. Gleda, že čaka, ne tega, zbrisam ta še prej. Ajde, en krog če naredimo. Kaj naredimo, s kjerim? Offroad, limuzino, karavan, hitre verde. Kaj je to dva dni?
in cap. Ful me mod, ko so mazane. Cap, mora biti čisto. Ajde, en krogec naredimo. Olete notar. Po. Nulo. Delajo. To mi še čakaj predstavljam. Dobiš si plaću, vredno si 30 dolara, tako da. Ni plaća neki. Ja vem, naporno je teh vprašanja bila. Fule vprašanja. O, evo ga, dobil smo ga. Gremo avsijo, koga to je. Vsega ne bomo ujeli. Drugač pa upam, da bo avsijo tudi sodeloval. Fule, fajn. Policaj, ne? Priješ ko? Evo, ne? O, prasec smo se zletali. A, si te se ustavil, da pokažem ljudem, kako je, ki daš tek. Ne pošlo, ni šans, to škoda njega ne ujame. Prijač pa fajn je to, evo. Policaj, takole streleš. Potem vidite ta avto spreda, ne? Dejansko mu potem slediš. Streliš tracker. Da neče mi je tura uči ti mate, ko smo pocivili. Ražica. Takole. Evo, ljudi moji. To je to, kako sem rekel, prvi sem samo zdraviti, se javiti, da sem še živi in zdravi, tako da lepo mi botem. Hvala vsem, ki ste prišli, hvala, ki ste kliknili like, tisti, ki ste kaj subscribali se nam novo dan stlele. Znači upam, da boste uživali v prihodnih epizodah, ko bojo prišle. Tudi v mojih streamih. Hashtag penzmotan. Ne moreš. Na naslednjice vidimo, bomo malo pokazali, kaj več se dogaja v mestu. Kaj se več dogaja najboljšem. Kaj si ti v real life? V real life sem jaz Klemen. Če te to zanima. Nisem več študent, delam drugače. Tako da zaradi tega tudi moram iti spati, ker bo ura počas polnoč. Tako da vsi tisti, ki še niste kliknili like, dejte klikn spodaj like, človek. Poklic, marketing. Tako da, ej, držite se mi, bodite lepo, hvala vam za vse. Pa se vidimo na slednjem streamu.